legende, September je tukaj. S tem pa tudi novi Migi Migi izzivi. Pripravljeni? Gremo! A še vemo, zakaj gre? Migi Migi so izzivi, ki te spodbudijo zdravemu življenjskemu slogu, da te spravimo v formo, Joži. Migi Migi združuje zdravo prehrano, dost spanca in počitka, pozitiven odnos do lajfa in soljudi in redno gibanje. Prvi izziv je, da zmigi z mano, zmigi s trkanjem. Vse, kar moraš narediti, je, da se prijaviš in počakaš, da pridejo izzivi. Vsak teden ti bom javil novo nalogo. Lej, hodobo! Pa zakaj trkaj? Zato, ker Migi Migi je filozofija lajfa, ki res dela. In če se kaj v življenju splača, za svojo srečo se splača potruditi. Zato ne se ga več kaučati, zato pejt ven, ker je toliko enih zabavnih ljudi, zanimivih stvari, naravnih znamenitosti, ki ti popestrijo in obogatijo življenje. Človek, daj zase se pobrigi, daj zmigi se, prid z mano, prijav se na izziv. Vidimo!